Ponedeljek je dan za reporter. Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Prav lepo pozdravljeni v oddaji V zakulisju. Ja, v tokratni oddaji bomo pogledali v zakulisje dela evropske poslanke Ljudmile Novak. Dobar dan. Dobar dan. Ja, kar dolgo ste potovali, ne, da ste nazadnje prišli potem v Slovenijo. Ko sva se včeraj zvečer slišala, ste čakali na frankfurtskem letališču za vzlet proti Sloveniji. Res je, tokrat sem kar 2 dni potovala iz Bruslja. Kajti čakal, torej nisem imela direktne linije, sem šla do Frankfurta, tam sem nekaj ur čakala, potem so nas že z avtobusom pelali do letala, na kar je prišel pilot na avtobus in povedal, da žal ne more v Ljubljani pristati, ker sneži in zato se moramo vrniti na letališče. Dali so nas v hotel, zjutraj smo pa vajo ponovili in tokrat je uspela in sem prišla. Pravočasno, ne? Pravočasno, čeprav je tudi tisto letalo imelo kar 1 uro zamude. Pa je kje živčnosti takole, če se kje predstavlja, ampak ste to vzeli nekako v del svojega življenja? No, prijetno ravno ni, ker imaš svoje načrte, ko prideš domov, ampak potem se pač s tem spoprijazniš, da tako je, ničesar ne moreš narediti in si organiziraš čas nekoliko drugače. Lansko leto nekako ob tem času sva ravno tako snemala pogovor. Takrat smo bili še bolj vajenci, kar se tiče pandemije. Ne? Zdaj smo pa že skoraj da polnoletni. Ne? No. Drugo leto, 2 leti bo skoraj da, ko se soočamo s tem res neprijetnim virusom. Kako je to vplivalo na delo evropskih poslancev? Se je v tem letu, ko je prišlo cepivo, pa vendarle kaj spremenilo? Pandemija je zelo vplivala na naše delo, seveda mi prihajamo iz 27 različnih držav, tam se mešajo poti ljudje in zato smo morali naše delo prilagoditi. Nekaj časa smo delali samo od doma, preko interneta, no še sedaj imamo glasovanja preko interneta, tudi javljamo se lahko online. Več pa je že teh prisotnosti v Bruslju samem in tudi plenarna zasedanja v Strasburu imamo spet ponovno. No, vmes smo se pogovarjali o tem, da se ne bi več online javljali ali pa glasovali, takrat so se pa razmere spet tako poslabšale, da smo se morali vrniti na stari način dela. Ampak sedaj je že vedno več ljudi prisotnih tudi v Evropskem parlamentu, kajti večina od nas je cepljena, tudi redno pregledujejo naše certifikate, ali smo cepljeni ali nismo, tako da poskušamo pač čim bolj normalno sedaj delovati. Kje je razlog po vašem, da Slovenci včasih, kar se tiče pandemije pa okuženosti s COVID-om, smo kar svetovni prvaki, ne, po številu okuženih na 100 tisoč prebivalcev, da nekako kar ne splavamo ven iz te krize, po drugi strani imamo tudi kar precej nizko precepljenost, malce se je povečalo, ampak še vedno ne od tistih pričakovanih, ne vem, 70%, 80%. Ja, žal, torej nismo načrta izpolnili, ampak hkrati je pa veliko ljudi tudi prebolelo COVID. Tudi sama sem, kljub temu, da sem bila 2-krat cepljena, sem ga tudi prebolela, tako da sem zdaj nekako za en čas zaščitena, potem pa bom šla po ta poživitveni odmerek. Razlogov je zagotovo več. Nekateri enostavno se ne želijo cepiti,
so nasprotniki cepljenja, prebrali so morda tudi preveč različnih člankov na internetu, veliko je tega negativnega populizma, veliko strokovnjakov v narekovajih in nekateri pač imajo drugačne pomisleke zaradi zdravja. Tudi sama imam v bližnji okolici nekatere ljudi, ki se ne želijo cepiti, ki so prestrašeni, ki so jezni in sem ugotovila, ker sem se nekaj časa z njimi pogovarjala in pač poskušala povedati, da jaz bolj zaupam strokovnjakom kot pa vsem tem piscem na internetu, sem videla, da pač enostavno jih ne morem prepričati. Zato sem prišla do sklepa, da jaz pač bom to naredila, kar jaz mislim, da je prav in sem naredila. Nekdo drug se bo pač moral sam odločiti in prevzeti odgovornost. Zdaj, če bo nekoč prepovedano nekam vstopiti, ker nisi cepljen, to delajo mnoge države, pač se mora vsak tega tudi zavedati, da pač sam nosi posledice za take stvari. Jaz sicer nisem za takšne drastične ukrepe, zagotovo so se nekateri znašli v stiski in jih tudi po svoje razumem. Hkrati pa bi se morali pač vsi zavedati, da je ves svet zdaj v takšni situaciji, da nekaj moramo narediti, da nisem samo jaz pomembna, ampak je življenje na splošno pomembno in zato pač naj vsak naredi, kar more, da bomo čim prej se rešili iz te situacije. Kot veste, v začetku smo tako hrepeneli po cepivu, smo si želeli, da bi čim prej prišlo. Ko je prišlo, je bil problem, kdo bo prvi cepljen in so se nekateri torej na črno cepili in so te preganjali. No, naenkrat je nastala situacija, ko to cepivo ni bilo dobro, pa ono ni bilo dobro. Naenkrat imamo preveč cepiva, pa se ljudje ne želijo cepiti, skratka. Pa potem je še ta situacija, ki je povezana s politično situacijo, ker nasprotujejo vladi, se ne želijo cepiti, ker nasprotujejo vsem ukrepom. Skratka, ni enoznačna situacija, smo pa to cepljenje v Sloveniji zelo spolitizirali. V nekaterih drugih državah, kjer je mogoče bil tudi pristop nekoliko drugačen, so ljudje to sprejeli kot dejstvo, kot ponujeno možnost za reševanje teh problemov in so bili tudi precej disciplinirani. Čeprav v vsaki državi se pojavljajo tudi anticepilci, tudi protesti, no ta teden smo izvedeli, da so najbrž anticepilci vrgli molotovko v hišo enega našega kolega, evropskega poslanca iz Belgije in to v prostor, kjer so spali otroci. Na srečo se nekaj hudega zgodilo, so pa sedaj pod policijskim varstvom. Skratka, ljudje so tudi v nekaki stiski, nestrpni, jezni, ker ne morejo tega ali onega. Ampak situacija je povsod po svetu takšna. Hvala Bogu, da cepiva sploh imamo. Evropska unija bo tudi, je že darovala in bo darovala veliko cepiva tudi drugim državam, še posebej v Afriki. Ker je pomembno. Ker je pomembno, potujemo. Ker oni si tega niti ne morejo privoščiti. Takšnih cepiv, seveda še vedno to ni v dovolj velikih količinah. Vemo pa, da se ta virus sedaj vrti, mutira in da bo ta ples trajal še kar nekaj časa. In vsi upamo, da bo sam sebe požrl, ne? Po, ja. V narekovajih. Ne? Ali pa, da se ga bomo tako navadili, da bomo že vsi odporni nanj. No, ali pa to. No, dejali ste, da ste tudi vi preboleli COVID, ne doma, ne? V tujini. Ja, okužila sem se v Sloveniji, vem kje. Potem sem pa šla, takoj naslednji dan sem šla v Bruselj in čez 3 dni sem ugotovila, da pač je nekaj narobe, sem se najprej testirala s hitrim testom, je bil pozitiven, sem šla še na PCR, je bil ravno tako in potem sem se zaprla v svoje stanovanje v Bruslu, imela sem neke zaloge hrane, nekaj so mi je prinesli do vrat in sem tam bila 10 dni. Dolgih 10 dni? Niti ne. Takrat sem skušala delati tisto, za kar sicer nimam toliko časa, poleg tega, da sem tudi službene obveznosti opravljala, sem nek malo več brala, koga poklicala ali pa je mene kdo poklical, včasih nimam časa za to. Skratka, mi sploh ni bilo dolg čas,
Pa bila sem po eni strani tudi zadovoljna, da sem bila sama, da nisem okužila še mojih domačih, ki pa so bili vsi zdravi. Torej, oni niso zboleli in zato je bilo po svoje dobro. Sem pa seveda kontrolirala, tudi kupila sem to za merjenje kisika v krvi, kar je zelo pomembno, če bi se situacija hitro poslabšala. To se ni zgodilo, bila sem brez okusa, vonja, tako da jedi, niti ni bilo take želje po hrani. Ampak sem prebolela, hvala Bogu, zaenkrat ne čutim nobenih hujših posledic. Mogoče je bilo tudi v medijih premalo tako zanimivih pogovorov, kot je bilo, mislim, da zadnjo nedeljo na nacionalni televiziji, ko je govoril pediater, ki je povedal tudi eno zanimivo stvar, da opaža res zelo veliko sovraštva, dobesedno sovraštva med ljudmi. Ne samo v politiki, ne? Tudi potem vseh tistih, ki so privrženci enih ali pa drugih. Ne? Ja, tudi sama sem se pogovarjala z nekaterimi ljudmi, ki pravijo, da imajo tudi v svoji družini proticepilce, da so to pravi družinski prepiri ali pa da se o tej temi sploh več ne pogovarjajo, ker jih razdvaja, raje ne. Tudi sama sem imela take primere v širši družini in sem prišla enostavno do sklepa, da jih moram tudi te ljudi razumeti, da se po eni strani čutijo ogrožene, po drugi strani jih je strah za službo, bojijo se, da bi dali cepiti otroke, ker so prestrašeni, kakšne bodo posledice. Skratka, poskušam razumeti tudi te ljudi, da so neki stiski in da se ne morejo odločiti in da zaradi tega imajo pa seveda še težje življenje, ker se morajo ali testirati, ali jim ni kaj dostopno in če grozi izguba službe, seveda se čutijo zelo ogrožene. Tako da jih po svoje moramo tudi razumeti in poslušati in ugotoviti, kje so pravzaprav razlogi za takšne strahove. Po drugi strani pa tudi res, ne, seveda izvemo vsi, če kdo umre ali pa ima hujše posledice zaradi cepiva, ko pa vsak dan v poprečju umre tam med 18, 15, 20 državljanov Slovenije, če ostanemo v Sloveniji, gre pa to kar nekako mimo nas. Ne? Res je. Brez imen je to. Ne? Ja, no, in je bilo povedano, da je v Ameriki 700 otrok umrlo zaradi COVID-a, ne? Po drugi strani pa ni resnejših informacij, da imajo kakšne težave zaradi cepljenja. Ampak jaz starše tudi razumem, da jih je za otroke še posebej strah. Zato se moramo pa mi starejši, ne? Tako. Precepiti. Ja. Da se otrokom ni treba, ne? Ja, in jaz ne bi preveč brala teh raznih zapisov na spletu, raznih tako imenovanih strokovnjakov in vse vedcev, ker to lahko ljudi samo še bolj prestraši, odvrne, znervira, zato da so še bolj negotovi. Ker sem prebrala tudi nekatere take zapise, da razumem, jaz sem tudi virna, ampak da nekdo zapiše, da boš premagal, da boš napisal Jezusove besede na časopisni papir in to pojedu, pa te bo to pomagalo, to se mi pa zdi, da je že vse vraževirje, ne več virnost in zaupanje. No, naj bo dovolj COVID-a, ne? Nekaj sva že o tej napeti situaciji v sami Sloveniji, v družbi, med ljudmi, tudi v politiki. Vi ste že kar nekaj let, bili ste že prej evropska poslanka, zdaj ste tudi. Ali je Slovenija v zadnjih letih dejansko izgubila ugled, kakršen ga je imela na začetku svoje samostojne poti? Slovenija je pridobivala na ugledu. Se spomnim, ko smo vstopili v Evropsko unijo leta 2004, ko sem postala tudi sama evropska poslanka, smo bili še pravzaprav neodkrita država. Potem so nas počasi spoznavali, kot vemo, je tudi prva izmed 10 novih članic Slovenija predsedovala Svetu Evropske unije, prva sprejela evro od novih članic, tako da je naš ugled zagotovo rastel. V zadnjih letih je tudi veliko ljudi obiskalo Slovenijo in so nad njo navdušeni, tako da se je ta ugled povečeval.
Zdaj, zadnjo leto ali dve pač so bili nekateri spodrslaji na vrhu in tudi zaradi tega je Slovenija pogosteje prišla v evropske medije kot bi sicer in to pa nam zagotovo ni koristilo. Tako da so se pojavila vprašanje, kaj se dogaja v Sloveniji, ali je Slovenija še demokratična, ali spoštuje pravo zakonodajo in tako naprej. Takšni pomisleki se zagotovo pojavljajo, to nam ne koristi. Slovenija sicer je svoje delo kot predsedujoča svetu Evropske unije odlično opravila, ker je ogromno ljudi pri tem sodelovali, ministri so hodili na pogajanja in vse to, jaz slišim veliko pozitivnega. Pravim, posamezni zdrsi pa so na žalost ukrnili nekoliko naš ugled. So bili ti zdrsi, kar se tiče dogajanja okrog Slovenske tiskovne agencije, zadeva se je reševala predolgo, sploh ne vem, zakaj je do nje prišlo, potem tudi ne imenovanje ali pa ne seznanitev z dvema našima tožilcema, ne, ki bo ta pač svoje delo opravljala v Evropi. Pa še en kup nekih prepirov predsednika vlade Janeza Janše z nekaterimi visokimi političnimi predstavniki tudi iz drugih držav. Ja, to vsi vemo, da nekateri zapisi na Twitterju niso bili primerni za navadnega državljana, kaj šele za predsednika vlade, tako da to je sprožilo različne komentarje in pomisleke in prepire. Tudi to zavlačevanje financiranja Slovenske tiskovne agencije ni bilo ne prav in ne dobro za ugled Slovenije. Sama vedno sem večkrat spremljala pač tudi delovanje Slovenske tiskovne agencije, še kot poslanka Slovenskem parlamentu in po mojem mnenju agencija delala dobro, dobro je pokrivala celotno Slovenijo. Mislim, da zapisi so bili dokaj neutralni, objektivni in profesionalni in mislim, da je bilo to nepotrebno, razen če seveda je odzadi bila neka druga agenda ali pa neka druga želja si nekoga podrediti. Tako da veliko novinarjev je zapustilo, delo ni moglo več tako potekati, kot je bilo upeljano. Zagotovo so bile tudi napake, v to sem prepričana, ampak sej, o napakah se lahko pogovarjamo, jih lahko popravimo, izboljšano, ampak ni to koristilo ne Sloveniji, še manj pa Slovenski tiskovni agenciji. Druga stvar je pa seveda to imenovanje delegiranih tožilcev. Tukaj pa se je postavil dvom tudi, ali želimo sploh, da institucije v Sloveniji dobro delajo oziroma, da se pregleduje, kako je porabljen evropski denar, ker to bodo delali ti tožilci. Tako da tukaj je okrog tega vprašanja nastalo veliko pomislekov, dvomov znotraj Evropske unije, veliko opozoril, veliko tudi pritiskov. Sedaj je bila tudi razprava v Evropskem parlamentu na to temo na prejšnjem plenarnem zasedanju. Na prihodnem plenarnem zasedanju bomo celo glasovali o eni resoluciji, ki te stvari vse opisuje oziroma Slovenijo opozarja. Čeprav sta problema zdaj odpravljena, pa vprašanje je, če bi bila odpravljena, če to ne bi šlo tudi preko meja in se ne bi vprašanje zgodili tudi, ti pritiski. Zakaj ste se sploh začela? Ne? Ja. Sej nekdo je začel, ne? Na žalost, to lahko samo obžalujemo, ker to meče slabo luč na Slovenijo. V Sloveniji povzroča to nezaupanje in državljani so jezni, potem prihaja do prepirov, delitev, opredeljevanja, kdo je za, kdo je proti in ta dialog se je zagotovo v Sloveniji zelo zaostril in ta polarizacija. Sej vemo ves čas, da smo Slovenci nekako razdeljeni, lahko različno razmišljamo, ampak živimo skupaj in ta dialog, nivo dialoga bi moral biti bolj primeren. In to so ugotovili tudi evropski poslanci, ki so prišli v Slovenijo in so se tukaj z različnimi ljudmi pogovarjali, da je nažalost ta nivo dialoga zelo nizek in zelo napet
in veliko nestrpnosti. Meni je žal, ko to slišim od svojih kolegov. Jaz sem ponosna na Slovenijo. Jaz bi rada, da spoznajo same pozitivne stvari o Sloveniji. In ko sem to poslušala, mi pač ni bilo vseeno. Verjetno tudi to ni najbolj kulturno, da nekoga povabiš v Slovenijo, pa ga potem ne sprejmeš. Ne? Govorim o tej komisiji, ki je pregledovala stanje demokracije, ja, pa medijske zakonodaje, pa takšne medijske klime v Sloveniji. Ne? Ja, to je pač komisija Evropskega parlamenta, ki ima to nalogo, da pogleda situacijo in to dela tudi v drugih državah. In kot so sami rekli, so se z mnogimi predsedniki vlad ali držav pogovarjali, vsak lahko pove svojo plat medalje in tudi naš predsednik vlade bi lahko svojo povedal, zakaj je tako ravnal ali kakorkoli, tako se je pa tako rekoč skril ali umaknil ali izmaknil in enako je bilo, ko je bil povabljen v Evropski parlament in to potem še poveča tiste dvome in nezaupanje v predstavnika neke države. No, zagotovo vlado bolj kot ne vodi največja zdaj vladna stranka SDS, ampak v vladi pa sodeluje tudi vaša stranka Nova Slovenija, ki pa tudi nosi svoj delež pri obeh teh težavah, problemih krivde. Ja, Nova Slovenija je kriva zato, ker je v vladi. Jaz pa vem, da je naš predsednik veliko krat na to opozarjal predsednika vlade, da to ni prav, ali so ugovarjali, ali kakorkoli. Na koncu vsak minister pač opravlja, čim bolje se trudi opravljati svoje delo, ampak seveda senca pade tudi na nas. Čeprav sem jaz prepričana, da so ministri, pa tudi vlada kot taka, da so veliko pozitivnih potez naredili v Sloveniji za slovenske ljudi na različnih področjih. Če vprašate župane slovenske, so zelo zadovoljni, koliko stvari se je naredilo v tem času. Tudi na razpolago je veliko evropskega denarja, ki ga lahko uporabimo za pomembne projekte v Sloveniji. Veliko se gradi, od cest do železnice se prenavljajo, drugi tir se gradi, domovi za ostarele se gradijo, prej 10 let ni bilo nobenega novega doma za ostarele, zdaj jih je kar nekaj. Koncesije. No, pa tudi marsi kdo od Slovencov je šel letos pa lansko leto na dopust, ne? In tudi to je bila ena poteza, ki smo jo vsi z veseljem sprejeli in pa tudi prav je bilo, predvsem zaradi tega, ker smo želeli pomagati ali pa spodbuditi gospodarstvo oziroma turizem, ki je bil v najslabšem položaju, vse to je prav. Torej, veliko dobrih potez za Slovenijo, za Slovence, ampak po drugi strani takšne neprimerne poteze so pri ljudeh zbudile dvom, jezo, negodovanje, razdeljenost in vse to. In je škoda, da smo se znašli v taki situaciji. Ker jaz, ko grem na sejo izvršilnega odbora Nove Slovenije in ministri poročajo, mislim, to je neverjetne stvari poročajo, kaj se vse dela in kakšen napredek je bil dosežen. Tako da jaz sem vesela za to, ponosna na to. Hkrati pa seveda vem, da smo ves čas krivi za dejanja nekoga drugega, ker nismo tega mogli preprečiti. No, včasih se zdi, saj v javnosti je tako, kolikor se jaz pogovarjam, da je mogoče Nova Slovenija v tej vladi včasih pri nekaterih zadevah pretiho, no vi niste, ne? In zaradi tega, ne, včasih tudi potem kakšen zapis predsednika vlade, recimo ta v Demokraciji, ki smo ga prejšnji teden, tednik dobili skoraj da vsi v Sloveniji, ne? Ne vem, če ste tudi vi dobili v nabiralnik. Torej, kar pa zadeva govorico njihove evropske poslanke, torej vas, ki je bolj ali manj bleda kopije Tanje Fajon, pa taki nastopi stranki seveda škodijo. Ne? Ste prebrali to? Nisem prebrala, ker nimam te številke, me je pa več ljudi na to opozorilo, tako da niste prvi, ki mi je to povedal.
Seveda, to je pač njegovo mnenje, on tako vidi, ves čas mi hočejo naprti, da sem jaz prijateljica in zaveznica Tanje Fajon, jaz pa samo skušam po svoji vesti povedati tisto, kar mislim, da je prav. In vse to, kar sva prej govorila, pač mislim, da ni bilo prav. In zaradi tega nisem ne Tanja Fajon, ne SD, ne komunistka, ne levičarka, ampak mislim, da krščanski demokrati še toliko bolj in še moramo. Vedno Ljudmila Novak, ne? Ja, še vedno sem Ljudmila Novak. In pač mislim, da je to treba tudi javno povedati, da pač takih stvari ne podpiram. Tako kot je tudi vaš predsednik dejal, Matej Tonin, da ne podpira vsega tistega, kar se je slišalo iz prisluhov ministra Andreja Vizjaka, ne? In interpelacija bo, mogoče bo celo prišlo do nje, verjetno pred njo, pred tem dogodkom, sam Vizjak ne bo odstopil, ampak tudi tu je predsednik vlade Janez Janša dejal, v primeru neposredne kršitve koalicijske pogodbe se stranka, ki jo prekrši, sama izloči iz koalicije. Ne? Govoril je pa o tem, da če bo Nova Slovenija podprla interpelacijo, pomeni, da je potem več ni v vladi. Kako vi gledate na to? Ja, to največ pove o njem samem. Predsednik vlade bi od svojega ministra moral zahtevati, da odstopi. Ko se take stvari ugotovijo, res, da so bili ti prisluhi narejeni pred 14 leti, res je, da odzadi ima nekdo nek načrt, da je zdaj to dal ven. Tudi to je mogoče, da je okoljski oziroma smetarski lobi hoče preprečiti sprejetje kakega zakona, ki jim ni pogodo. Tudi to je vse res. Ampak, ko pa pogledaš, kaj pravzaprav je minister govoril, pa to v eni demokratični državi pač ne bi smeli imeti ministra, ki take stvari govori, pa potem ne odstopi oziroma predsednik vlade ne zahteva od njegovega odstopa. Tako da zagotovo od njega bi bilo najbolj kredibilno, če bi zamenil svojega ministra. In on pa sedaj seveda skuša naprtiti krivdo Novi Sloveniji, ker je pač rekla, da takih dejanj ne podpira in je prav, da tega ne podpiramo. In seveda je zdaj tukaj tudi stranka v dilemi, a ne? Ali nekaj mesecev pred koncem porušiti vlado ali podpreti interpelacijo, ne? Tako da o tem se bodo organi stranke odločali, jaz vem, kaj bi naredila, ampak tukaj se tehtajo pač različne možnosti. Mene od vsega najbolj zmotilo to, ko je rekel tisto v zvezi s sodniki, ne samo, da je pač to neprimerno govorjenje, ampak da je povedal, da lahko nekdo vpliva na sodnike. In jim streje jajca, ne? Ja, ker ves čas poslušamo o krivosodju in ves čas se obtožuje sodnike, kako neprimerno, nepravilno ali pa politično sodijo, on je pa sam povedal, da jim bomo, to se pravi, da bomo mi povedali, kako morajo soditi v tem primeru, ne? Ali pa tudi v zvezi z davki in to. To so pa stvari, ki se jih pač en minister ne bi smel privoščiti. Kako koristno se vam zdi, da je Slovenija del Evropske unije, tudi glede omenjenih težav, ki jih je imela Slovenska tiskovna konferenca, pa tudi oba omenjena tožilca, se mi zdi, če ne bi bili v tej grupaciji, ne vem, bi bili mogoče bolj prepuščeni vsakokratni samo vladi tega ali onega politika. Ne? Ja, pravzaprav dokler je neka država članica Evropske unije, ima vsaj majhno ali pa večjo garancijo za to, da morajo oblast delati po zakonih in da vladavina prava velja. Seveda, koliko se spoštuje, je druga stvar. Sedaj pa nastajajo težnje prav teh populistov, ki v vzhodni Evropi, ki hočejo prepričati ljudi, kako Evropska unija nam pa že ne bo ukazovala, seveda zakaj ne, ker Evropska unija pravi, da je treba zakone spoštovati, da je treba evropski denar porabljati po pravilih,
oni bi pa radi tako delali, kot njim paše. In zato pravijo, Evropska unija pa nam že ne bo ukazovala pod krinko nacionalnega interesa, v bistvu hočejo varovati svoj interes. Tako da državljani imajo vsaj majhen garant, da stvari ne bojo šle predaleč, dokler je neka država članica Evropske unije. Se pa seveda v teh vzhodnih državah, kjer je na oblasti več takšnih avtokratov, ta težnja povečuje in oni med sabo zelo sodelujejo in se podpirajo in trdijo, kako je Evropa ni več to, kar je bila. Da... Recimo še včeraj so jo hvalili, tudi v Sloveniji, predvsem stranke SDS, ne, največji zagovorniki ali pa eni največjih zagovorniki vstopa v Evropsko unijo. Zdaj se mi zdi, da včasih kar obrnjena plošča. Ne? No in kot vemo, je Fides pač izstopil iz EPP oziroma je bil suspendiran že prej zaradi neprimernega ravnanja samega predsednika in predsednika madžarske vlade. In tudi pri koriščenju evropskih sredstev, pri nespoštovanju vladavine prave in podobno. In seveda zdaj hočejo povedati ljudem, kako se je Evropska ljudska stranka spremenila, ne da ni več tisto, kar je bila. Evropska ljudska stranka, krščanska demokracija je tista, ki je postavila temelje Evropske unije. In Evropska, to se pravi, Evropska ljudska stranka ali pa krščanska demokracija je tudi tista, ki najbolj ustraja na demokratičnih načelih v Evropski uniji. In zato jo nekateri hočejo zrušiti oziroma prepričati ljudi, da to pa zdaj ni nič, zdaj smo mi tisti in hočejo povezati te sile, ki so pravzaprav antievropske zaradi tega, da bi lažje uveljavljali svoje interese. In to pa seveda bo škodovalo Evropi, nazadnje tudi njim samim. Kajti dokler ne bomo spoštovali zakonov, pravil, ki smo si jih sami postavili, spoštovali drug drugega, sodelovali, se v dialogu sporazumevali in napredovali, ampak bomo želeli uveljavljati vsak svoj prav, ker nam ta Evropska unija ne bo ukazovala, potem smo na slabi poti oziroma smo na poti razpada, če bo prevladala ta druga stran. In v interesu nekaterih držav izven Evropske unije, pa Rusija, je tudi, recimo, ne, pa verjetno tudi ja, ZDA. Pa Rusija, pa Kitajska. Pa seveda, pa ni, jim pa ni v interesu, da bi bila močna Evropska unija. Zato skozi kakšne bombice pošiljajo, pomagajo pri takšnih govoricah, spodbujajo, financirajo in podobno. Ne? Tako da moramo biti tukaj zelo previdni, zelo skrbni. In ko zdaj jaz poslušam tudi v Sloveniji razprave nekaterih, kako je Evropska ljudska stranka zdaj, ne vem, čisto drugačna in grda in nekrščanska, oni so pa krščanski, to je, pravim, da je hudi duh na delu, ki hoče ljudi premamiti oziroma preslepiti z nekimi stvarmi, ja, mi smo pa bolj krščanski, ker smo to predlagali. Kar se že vidi na raznih socialnih omrežjih, ja, da so tako. Nekateri že močno obrnili ploščo. Ne? Tako. Prej, včeraj, veliki zagovorniki Evropske unije, danes bi pa že kar ven šli. Ne? Ja, in seveda računajo na to, da bodo drugo veliko grupacijo naredili znotraj Evropskega parlamenta, da bodo vse te sile, vse te populiste povezali in to so že poskušali narediti, ampak so hkrati tudi ugotovili, da so tako zelo različni, vsak po svoje populist na svojem področju, da imajo težko neko skupno jedro. Migranti so tista tista stvar, na kateri delajo svojo politiko, poleg tega imajo pa še zelo različne poglede na sodelovanje, zato se tudi težko povežejo. Ne? Razrušijo pa lahko marsikaj in pri ljudeh zbudijo neko nezaupanje, ja, se Evropa pa ne vem, kam vse gre, mi pa res moramo bolj nase gledati, pa tako mora biti, ko bomo mi rekli, Bog nam pomagaj. Če bomo sprejeli, da nam bojo vladali avtokrati, ki bodo vladali po svojih zakonih, ne pa po normalnih zakonih in po tem, kar smo se skupaj dogovorili.
Kakšno moč pa sploh ima Evropska unija, da lahko kaj uredi, da disciplinira, no, če v narekovajih, takšne avtokrate? Zdaj se zdi, da so finance tiste, denar tisti, ki je edini lahko, ki je edino orožje. Ja. Pač ne boste dobili denar ali pa boste za vsak dan kršenja plačali toliko in toliko. Ja, nažalost je tako daleč prišlo. Evropska unija ima malo, premalo orodij za takšne situacije, kajti takrat, ko so tudi se sprejemale nove članice, je bilo mišljenje, no se zdaj so pa sprejele pravila, se bojo tega držale naprej, so veseli, demokratični in tako naprej. Ampak kaj hitro se je pokazalo, da so nekatere države šle potem tudi v drugo smer, da zelo rade vzame evropski denar, ampak seveda po svoje bi ga trošile, sej vsak država ima pravico na svojem ozemlju porabiti denar, ampak mora biti pregledno porabljen, po pravilih porabljen, po zakonu porabljen, ne pa porabljen za svoje prijatelje ali za svoje projekte. Temu želi Evropska unija narediti konec pri teh državah, ki se tako sklicujejo na lasten prav. No, prej ste omenili o Evropski ljudski stranki tudi, da ceni tradicijo krščanstva. Kako gledate na ta spodrslaj komisarke v zvezi z Božičem? Smo počasi že v božičnem času? Ja, to je bil velik spodrslaj in nepotrebno, nepotreben zapis. Ja, ta komisarka za enakost je poslala navodila državam, kako se naj obnašajo, zato da se bodo drugi ljudje, ki so prišli od drugot ali so druge vire, da bodo se bolj vključili v družbo. Ne? Pri tem je pa nekaj bistvenega spregledala, da Evropejci, ki smo tukaj, krščanstvo je naša vrednota, tradicija, naše korenine, na tem temelji tudi demokracija. Ne? In zdaj, če so drugi ljudje prišli živeti k nam, so prišli zato k nam živeti, ker je tukaj dobro ali pa boljše, kot je bilo pri njih. Zakaj je dobro boljše? Ravno zaradi spoštovanja vseh teh vrednot, ki smo jih Evropejci ustvarili. Zato je boljše. Ampak ni pa zdaj na to, mi smo jih pač sprejeli z veseljem, jih upoštevamo, ampak da bomo pa mi zdaj svoje vrednote zato upustili, da se bodo oni bolje tukaj počutili, to je pa čisto napačno razmišljanje. Na srečo je bilo to takoj ustavljeno, zavrnjeno, ta dokument ne velja, to so bila samo ena pač smernice državam, to je bilo ustavljeno in Evropska ljudska stranka bo zahtevala razpravo na to temo v Evropskem parlamentu in tudi kakšne sankcije, nekateri celo zahtevajo, da bi morala biti zamenjena ta komisarka, da je pa tukaj le šla po napačni poti in predaleč, tako da ne vem, kaj se bo na koncu izcimilo, ampak zagotovo mi moramo svoje vrednote varovati. Zdaj, da jaz ne bi smela reči vesel Božič, blagoslovljen Božič, pa uporabi te besede, to je bilo v komunizmu, ko nismo smeli o tem javno govoriti. Mi smo pa zdaj v demokraciji, pa Božič, ki je vendarle eden, če ne najlepših praznikov, družinski praznik. Novo rojstvo, ne? Ja, ki ga praznuje tudi tisti, ki niso verni, pa imajo radi to božično vzdušje, božično praznovanje, a da bi se zdaj pa temu morali odpovedati za to, da se bojo drugi bolje počutili, ja, to je pa res skregano z zdravo pametjo. No, ko sva že pri Božiču, kaj pa vam pomeni? Ja, zame je to res eden najlepših praznikov, poleg tega seveda, da je to zame virski praznik, da se spominjamo rojstva Jezusa Kristusa, ki je nek temelj tudi mojega življenja ali pa neka smernica v mojem življenju. Odraščali ste v krajih, kjer je bil Božič verjetno drugačen kot zdaj na Moravčah? Ja, saj so tudi časi bili takrat drugačni, ko sem jaz odraščala. No, vedno smo seveda šli k maši, ampak takrat v komunističnih časih smo imeli še šolo na Božič, ni bil prosti dan, ampak mi smo pa to vedno praznovali.
Spomnim se, da vedno zvečer smo okrasili božično drevo. Pri nas jaslic ni bila navada, da bi delali jaslice. Mama je pekla piškote, z bratom sva pomagala pri tem, ker prej ponovadi še niti časa ni imela, ker smo imeli tudi veliko kmetijo. No, sicer je pa to zame prvi vrsti verski praznik, pa vse tisto lepo, kar se potem dogaja tudi doma. Ko se sorodniki srečajo, obiskujejo. Ja, ko družina pride skupaj. No, pri nas darila za božič niso običajna. Jih je Miklavš nosil? Ja, pri nas nosi Miklavš in takrat prinese tudi odraslim, ki so pridni, pa so skoraj vsi pridni. Ni palca. No, to otroke prej že malo plašimo s tem, da parkel skozi okno gleda. Pa to da bodo mogoče dobijo palco za darilo. Ne? Ja, ampak na koncu vsi veliko dobijo, še preveč dobijo. Tako da nam za Miklavža res obdarujemo. Božič pa se mi zdi, da je škoda tistega časa, da bom še zdaj tekala po trgovinah pa iskala darila. Takrat se pa res bolj posvetimo tem praznovanju. No, gospodinje pa imamo še tudi precej drugega dela, da je hiša počiščena, da je potica pečena. No, pri nas jaslice zadnja leta postavlja vedno mož, prej so otroci pri tem tudi sodelovali. Tako, no, skupaj pa blagoslovimo hišo na božični večer, na novoletni večer in pa na svete tri kralje oziroma pred svetimi tremi kralji, tako da to pa še delamo. Greva še malce nazaj na Miklavža, na Miklavževanje, iz katerih koncev, kje ste vi odraščali? Jaz sem odraščala na Zgornji Velki, to je v Slovenskih Goricah, ob meji z Avstrijo, med Mariborom pa Radgono, čisto ob meji. In kako se je tam pričakalo Miklavža? Ja, kako? Ste nastavljali peharje, ne vem, ste kaj risali prej, kakšne pisme? Ja, to smo že kaj napisali, kaj bi radi imeli. Potem je pa ponavadi bilo tako, da je zarožljala veriga, potem pa se je čudežno znašlo neko darilo na oknu. Aha. Seveda, darila so bila za tiste čase pač veliko bolj skromna, kot so danes. Ponavadi sem dobila kakšno čokolado, napolitanke, pomaranče, zvezek, barvice. No, najbolj se spomnim, največje darilo, ki sem ga pa dobila kot otrok, je pa bila ena otroška marela, dežnik, tak črn je bil. Ampak to sem se, kako sem bila vesela, ker je bilo nekaj drugačnega kot sicer. Se vam zdi, da je ta potrošniški čas vzel otrokom na nek način tudi eno veselo pričakovanje. Zdaj kar nekako dobijo kar na prvo žogo vse, kar si zaželijo. Včasih smo pa tudi pol leta sanjali, ne vem, da bomo dobili kakšne sani. Ja, ja, seveda zdaj imamo veliko več denarja tak in lahko več otrokom kupimo, no tudi odrasli si lahko več privoščimo, tako da tisto pričakovanje zagotovo ni več tako veliko, kot je bilo, ampak vendarle, otroci so otroci in še pričakujejo tisto, kar so napisali, za kar so prosili, ali bo, ali ne bo, tako da vseeno je še veliko otroškega veselja, potem se porajajo tisti dvomi, a je Miklavš ali ga ni. Ravno ta pogovor smo imeli v družini, ko je eden izmed vnukov rekel, je, v šoli, ne v šoli, pa so šolci pa pravijo, da ni Miklavža, ampak jaz pa vem, da je, ker sem ga v cerkvi videl in sem prepričan, da je. Hvala Bogu, verjame še, ko pa ne več, mu je pač treba na primeren način povedati, kdo je bil sveti Miklavž, zakaj to delamo in da lahko dobra dela pravzaprav vsi delamo in to nas je naučil sveti Miklavž. No, prej ste že omenili življenje nekoč, pa danes, zdaj oba sva odraščala v nekih drugih časih v Jugoslaviji in se potem nekako zelo veselila, da je prišlo do samostojne Slovenije. Jaz še vedno kljub temu, da sem v marsičem razočaran, pa vseeno sem
zadovoljen, da živim v Sloveniji, ker se mi zdi, da imamo visoko kvaliteto življenja. Kako pa vi gledate na razvoj 30 let samostojne Slovenije? Najprej zagotovo moramo biti veseli, zadovoljni, da nam je to uspelo, kajti to je bil res kot neki čudež. Ravno v pravem trenutku se je podrl ali pa so začeli podirati berlinski zid in so se te stvari začele odpirati in je bilo to mogoče. In takrat smo res imeli srečo, da smo v tistem trenutku se za to odločili, da smo imeli ne nazadnje tudi takšne voditelje, ki so si to upali, da so vprašali ljudstvo in smo rekli, ja, hočemo, bomo in smo potem to tudi uspeli izpeljati. Velik projekt, tako da kakršnokoli ozračje zdaj v državi, moramo biti vedno veseli, da nam je to uspelo. Seveda potem pa moramo tudi pametno iti na volitve in pametno voliti, da potem čim boljše predstavnike dobimo. Kvaliteta življenja v Sloveniji je pa zagotovo na zelo visokem nivoju. Večine ljudi, bom rekla, večine Slovencev. Včasih malce zmotno primirajo svojo plačo z recimo plačo istega recimo delovnega mesta v Švici, ne, mogoče trikrat bolj plačan, ampak ne, se kar pozabi, ne, da je pa tam tudi stanarina, najemnina za stanovanje in ostale stvari. Gotovo, višje, mnogo. Morda so tam stvari bolj dorečene, urejene. Mi smo pa malo bolj sproščeni v svojem življenju. Znamo kofetkati tudi, ne? Ja, tudi to, kadar primerjam delo v Belgiji ali pa tudi v Evropskem parlamentu, kjer se včasih tudi cel dan so ljudje odsotni, so z doma, družina se šele zvečer vidi zjutraj, ne? Mi pa vseeno si znamo vzeti več prostega časa. No, in ne nazadnje pri nas ljudje, navadni ljudje, bom rekla, višji sloj, živijo v zelo lepih hišah. No, sedaj seveda je teže za mlade ljudi priti do stanovanja, pa vendarle lahko rečemo, da imamo kakovost bivanja še vedno zelo visoko, kvalitetno hrano, če tako rečemo, naravo. No, mi smo med najboljšimi športniki na svetu. No in zdaj v času slovenskega predsedovanja je bil tudi sprejet en dokument, ne znam čisto naslova povedati, ampak evropski način športa ali nekaj takega, kjer je Slovenija dala velik doprinos, kako pravzaprav šport uveljaviti v življenju vsakega človeka. In Slovenci imamo tukaj bogate izkušnje. Veliko ljudi se ukvarja z rekreacijo, če ne drugega, hodijo, smučajo, tečejo, kolesarijo, če dalje več. Šport imamo dobro organiziran tako v šolah kot v klubih in zato smo ne nazadnje Slovenci tudi tako uspešni. Skratka, veliko stvari imamo, ki jih premalo cenimo, se jih niti ne zavedamo in vse to izboljšuje kakovost našega življenja. Omenili ste, da bi treba biti previden na volitvah, koga se izbere za tiste predstavnike, ki bodo vodili državo. Vi ste enkrat že Novo Slovenijo pripeljali pod vašim predsednikovanjem nazaj v državni zbor. Vsak je strah, da mogoče Nova Slovenija na aprilskih volitvah, če bodo aprila, ne bi prišla v državni zbor. Zdaj ankete kažejo, da bo. Ne? Tu ni vprašanje, ampak vendarle. No, prepričana sem, da Nova Slovenija bo prišla v državni zbor. Jaz si samo želim, da bi postala najmočnejša stranka na desnici, ker potem bi pa dejansko lahko uveljavljali naše politične vrednote, če tako rečem, še v veliko večji meri. 4. decembra je bilo 10 let, kar so bile tiste volitve leta 2011, ko je Novi Sloveniji uspelo, da smo se vrnili nazaj v parlament. Jaz sem na to ponosna, vesela, zadovoljna, ker se mi zdi, da bi pa res v Sloveniji nekaj zelo manjkalo, če ne bi bilo stranke, krščansko-demokratske stranke, ki vendarle
predstavlja v Sloveniji tudi neko tradicijo ali pa da se z njo lahko identificirajo ljudje s temi vrednotami in ki ne nazadnje krščanska demokracija, krščanska ljudska stranka je vendarle oblikovala in oblikuje Evropsko unijo in ima neko težo in najbolj zagovarja te temeljne vrednote Evropske unije. Tako da jaz sem prepričana, da Nova Slovenija bo obstala, ne samo obstala, da bo izboljšala tudi rezultat. Ne nazadnje, mi imamo odličen program ponovno, potem, ko smo že nekajkrat imeli najboljšega, ki ga tudi sedaj naši ministri uveljavljajo že pri svojih odločitvah v parlamentu. Tudi ne nazadnje veliko mladega, sposobnega kadra imamo. Zato menim, da bi bilo za Slovenijo ne nazadnje tudi škoda, če ne bi se vse to tudi uveljavilo ali pa če v Sloveniji ne bi bilo mogoče te politike izvajati. Tako da jaz vendarle upam, da bomo lahko svoj program, svoje videnje države lahko uresničevali. V zadnjem času, pa v zadnjem mesecu, vašo stranko vabijo tudi v to grupacijo manjših strank Povežimo Slovenijo. Prve ankete so pokazale, da ta stranka, če bo kandidirala na volitvah, če bo imela svoje kandidate, lahko kar zareže v volilno bazo, saj zelo močno, kot kaže v stranko SDS, pa delno tudi v Novo Slovenijo. Kako vi gledate na ta projekt? Ja, takšno povezovanje je zagotovo smiselno za manjše stranke, ki se do sedaj niso uspele prebiti v parlament. Ali to pa jim kot SMC, ki je sedaj seveda združena, zelo slabo kaže, če bi šli samostojno. Ja, zato je to zagotovo smiselno, kajti ljudje, ko vidijo, da nekdo nima podpore, niti parlament ne bo prišel, potem reče, vržemo glas stran, bomo dali nekomu drugemu. A ne? Tako da takšno povezovanje za njih je zagotovo smiselno. Medtem, ko Nova Slovenija je toliko samozavestna in smo prepričani, da lahko kot samostojna stranka nastopimo na volitvah in smo uspešni. Seveda gre pa tudi potem za povolilno sodelovanje. Tudi zato je ta grupacija ali pa ta povezava pomembna. Je pa res, da zdaj ena anketa še nič ne pomeni. Treba počakati še na naslednje, predvsem pa na volitve. Tako in tudi vprašanje je, koga bojo imeli kot kandidata za položaj predsednika vlade, kajti vem, da znanega Slovenca k temu nagovarjajo, a bo sprejel to ali ne bo. To bo zagotovo zelo vplivalo tudi na to, ali bodo ljudje dali neki povezavi glas ali ne. No, sej nekaj teh imen, nekaj teh znanih imen je še v ozadju, ki nekako še niso stopili čisto v prvi plan. Lani se je veliko govorilo o predsedniku UEFA, Aleksandru Čeferinu, pa se je nekako odločil, da ne bo, vsaj tako je dejal. Robert Golob je mogoče eden tistih, ki bi lahko potegnil. Predsednik državnega zbora Zorčič tudi nekaj sestavlja. Kako vi gledate skoraj da na to drobljenje političnega prostora? No, po eni strani povezovanje, po drugi strani pa drobljenje. No, med temi kandidati je tudi Janez Colarič, ne, direktor Krke, ki ga vidijo na tem položaju. Ja, zagotovo so nekateri ljudje, ki so se izkazali v gospodarstvu in če bi vstopili politiko, bi lahko potegnili. V to sem prepričan. Ni pa vedno rečeno, da nekdo, ki je v gospodarstvu uspešen, da je tudi v politiki, ker politika je tudi neke vrste umetnost. Zagotovo pa ljudi bolj prepričajo ljudje, ki so v življenju že nekaj pokazali. No, Slovenci imamo pač radi veliko strank, včasih je bila samo ena, potem pa smo ugotovili, da lahko imamo skoraj že vsak Slovenec svojo stranko, pa smo šli v širino. Seveda na koncu
pride parlament omejeno število strank, stranke prihajajo, odhajajo, tudi tiste, ki so bile nekoč največje v parlamentu, so izginile tako rekoč, yeah. Tako da nič ni večno. Vedno se lahko stvari spreminjajo. Jaz bi si želela, da bi se vedno spreminjalo na bolje. Žal se vedno pač to ne zgodi. Zakaj tudi ljudje podprejo neko novo stranko? Ker upajo, da bo pa zdaj drugače. Da bo boljše. Ja, vedno upamo, da bo boljše, pa potem so razočarani. In tako jaz pravim, da pač ne smemo čakati nekega odrešenika, da pa moramo spremljati, kaj kdo dela ves čas v svojem političnem delovanju, kakšen je kot človek, ali spoštuje zakone, a je pošten, ali če to ni več pomembna vrednota, potem smo slejko prej lahko razočarani. Tako da, pa tudi sami moramo se dati na razpolago, ker ni dovolj, če rečemo, vsi so enaki, vsi so grdi, vse je narobe, kaj si pa ti naredil, ne? Če več dobrih ljudi, ko bo se odločalo za politiko, več je možnosti, da bo politika boljša. Se boste vi dali na razpolago na državnozborskih volitvah ali pa mogoče, da boste kandidirali za predsednico Slovenije in bo morebiti Slovenija dobila prvo predsednico? Ja, to vprašanje res je večno, ne? Zdaj. Veliko krat dobivam. No, jaz sem bila pred 2 letoma in pol izvoljena za evropsko poslanko za 5 let. Zaenkrat želim ta mandat dokončati, kar se tiče državnozborskih volitev, ima Nova Slovenija že kandidate za vsa mesta po celi Sloveniji, tako da ni potrebe, da bi za to kandidirala. Kar se pa tiče predsedniških volitev, pa še nihče ni naznanil svoje kandidature. Jaz zaenkrat menim, da moram dokončati mandat evropske poslanke, ker pa še ni tako blizu, da bi morala reči dokončno besedo, puščam vrata priprta. Uh-huh. Res je, da veliko ljudi me k temu nagovarja, to sem že veliko krat povedala. Zdaj bom rekla vedno, da vsakemu koliko glasov mi bo zrihtal, da jaz to seštejem, ampak kakorkoli si želim, da bi Slovenija imela, izbrala, izvolila dobrega predsednika, predsednico, ker še predsednice tudi nismo imeli, da je v Sloveniji veliko ljudi, torej veliko možnih kandidatov, in da upam, da bomo imeli dobro izbiro. Jaz tudi. Greva še malce nazaj v Evropski parlament ob koncu pogovora. V kratkem boste šli v Izrael? Sem bila sem bila v Izraelu. Kaj ste delali tam? Jaz sem članica delegacije za odnose z izraelskim parlamentom. Torej, Evropski parlament ima več teh delegacij z različnimi državami ali zvezami držav in jaz sem v eni od teh delegacij za Izrael. No, po 2 letih nam je uspelo celo priti tja, kajti prej je bilo torej negotova situacija. Izraelci so imeli v 2 letih 4-krat volitve, tako da nikoli niso imeli prav vlade. Potem je prišla pandemija, so tudi meje zaprli, tudi mi seveda nismo nikamor šli. No, in sedaj nam je ta obisk uspel. Srečali smo se, jaz sem bila prvič v Izraelu, že dolgo si želim iti na romanje, pa mi ni uspelo, tako da je bil prvi politični obisk. Prej sem morda imela tudi kakšne predsotke v zvezi z Izraelom, ko sem videla te ortodoksne Izraelce na, recimo na letališčih, ko imajo tiste kodrčke, klobuke, tako posebna oblačila, ne? Sem jih kar malo z nezaupanjem gledala, no zdaj sem pa prišla tja, pa je to manjši del, bom rekla. Večina ljudi je čisto normalno, čisto evropsko zgleda ali pa imajo samo neke take kapce, kar je tudi neki verski znak ali kakorkoli. Bila sem pozitivno presenečena, da ne rečem navdušena, kako visoko so visoko na lestvici tehnološkega razvoja. Njihova podjetja sodijo med najbolj razvite na tehničnem področju zelo. Seveda oni
mislim, da 5,3% BDP-ja dajo za svojo varnost. Tam moški služijo 3 leta vojsko, ženske leto pa pol. Seveda hkrati imajo tudi izobraževalne koristne programe, a ne? Ker okoliške države jim vedno grozijo z napadi, še posebej se bojijo Irana, iranskih groženj, ker vemo, da Iran tudi rožlja z atomskim orožjem in podobno. In je rekel, da bo izbrisal Izrael. Medtem ko druge države pa nekatere naskrivaj, nekatere pa že tudi uradno sodelujejo z Izraelom. Vemo, da je bil podpisan ta Abrahamov sporazum z temi Združenimi arabskimi emirati. Tako da so zadovoljni, da se to sodelovanje že krepi. No in mi smo se srečali z poslanci iz koalicije, iz opozicije. Oni so v tistem tednu ravno sprejemali državni proračun in to je bil za njih izredno pomembno dogajanje, kajti 3 leta sploh proračuna niso imeli zaradi te politične krize in volitev in vsega tega. To se pravi, da pravzaprav niso mogli ne vem kaj graditi ali narediti. Potem prvič je takšna koalicija iz 8 strank in nje je tudi arabska stranka, tako da je tudi drugačne razsežnosti tega proračuna in so bili tako čisto vznemirjeni, ker če jim ne bi uspelo sprejeti proračuna, bi ponovno šli na volitve. Ne? In potem, ko sem jaz že odhajala, v tistih dneh so pa potem sprejeli proračun, tako da so si oddahnili, da bojo lahko zdaj naprej delali. Zdaj smo imeli predvčerajšnjem spet online srečanje z enim njihovim ministrom. Srečali smo se tudi s predsednikom države in ko sem se mu predstavila in povedala, odkot sem, je bil čist navdušen. Je rekel, sem ravno bral en članek, kako je Slovenija lepa, zanimiva, jaz bom prišel, ker predtem je bil pa predsednik Pahor na obisku in ga je povabil, samo on je tudi bolj nov in mora zdaj še druge obiske opraviti. Skratka, neverjetno je bil navdušen. Tako da vi se boste pa tako na romanje vrnili. Ja, no, potem smo se srečali z ministrom za diasporo, ki in sem rekla, da sem tudi sama bila nekoč ministrica za to, je rekel, ja, vi imate odlično diasporo, Luka Dončić, vaš igralec, vedno ga gledam, kako ima Slovenija dobro reprezentanco. In to so stvari, ki so prodrle v svet, kako je Slovenija dobra v športu, kako je Slovenija lepa. Seveda, vsi smo lahko na to ponosni. In kako ima dobro hrano, tudi vaša družina se s tem kar precej ukvarja, po novem, ne, ob koncu še par besed o skupni kmetijski politiki. Ja, tudi skupna kmetijska politika je seveda pomembna politika v Evropski uniji. Vsi vemo, da potrebujemo hrano in vsi vemo, da pridelovanje hrane ni tako enostavno. Sploh v času podnebnih sprememb, koliko nam grozijo, pa suša, pa mraz, pa neurja in tako naprej. In da je enostavno potrebno kmeta podpreti, da bo lahko upravljal svojo dejavnost, mu pomaga tudi v tistih težjih časih, hkrati pa tudi spremeniti kmetijsko politiko v smislu varovanja okolja. In zato tudi sprejemamo kar nekaj zakonov v tem smislu od varovanja tal, do ukinitve različnih kemikalij, do izboljšanja kvalitete hrane in podobno. In vse to se bo odražalo tudi v evropskem proračunu. Podpreti tudi manjše kmete, njihovo proizvodnjo, potem rezerve za primere naravnih nesreč in podobno. Tako da in ta nova prenovljena skupna evropska politika bo zaživela z letom 2023. Kaj pa pri vas doma? Je že kaj zaživelo? Pri nas ugotavljam, da mi smo že vedno bili v duhu sedanjega časa, kajti doma pridelujemo hrano na zdrav način, brez škropiv, tudi predelujemo če dalje več hrane, tako da se je tudi sin poklicno začel s tem ukvarjati. Tako da naše dobrote lahko rečem, da so kvalitetne, kakovostne, v največji meri za domačo potrošnjo, ampak
tudi drugi ugotavljajo, da so dobre, zato bomo tudi v tej smeri naprej delali. Ker ste nekaj tega prinesli tudi na tale intervju, bom z veseljem preizkusil. No, me veseli in upam, da vam bo všeč. Tehtilo, ne? Ja. Ja. Hvala vam za obisk, pa upam, da se še kdaj srečava. Ja, tudi vam hvala za povabilo in ker je zdaj praznični mesec, bom tudi gledalcem zaželela blagoslovljene božične praznike, zdravja v novem letu, da bi bili tudi zadovoljni, zdravi, da bi imeli lepe odnose in da bi tudi z veseljem in ponosom praznovali dan slovenske samostojnosti in enotnosti. Lahko smo na ta dan ponosni in naredimo vse za to, da bomo še naprej ponosni na Slovenijo. Hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.